Eva. Sandi, izvoli. Že kar držim trebuhbelno eter. Trebuhno. Kaj, v reku mi čakaste? Ali nas komaj pričakujete? Kaj sem pa jaz rekel? Da se vidimo v petek ob 8 na prvem. Petek ob 8, v petek ob 8 na prvem in programi televizije na Slovenije. V oddaji glasbeni pozdrav. Vabljeni v našo družbo. Odkaj pa tebi tako? Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Za veliko noč se razvajate z izdelki vrhunskih šefov. Na vašem prazničnem meniju ne smeta manjkati nepogrešljiva Spar premium francoska solata in tatarski biftek šefa Uroša Štefelina. Vedno okusno, vedno premium, vedno Spar. Pripravljeni? Zdaj! Izberite Opel, moderne inovacije v drznem dizajnu. Samo v marcu dodatnih 1000 evrov bonusa staro za novo. Opel Mokka polna značaja od 19.550 evrov z Opel financiranjem. Več na opel.si. Veter piha. Včasih narahlo, včasih nam zasolzi oči. Sonce sije. Zjutraj nam prižge dan. Zvečer nas povabi k počitku. Voda teče. Ohladi nas v rečnem tolmunu ali nas igrivo poškropi. Les diha. Iz leta v leto tiho raste in z nami riše lok življenja. Nadaljevanje te zgodbe lahko napišemo skupaj. Moč vetra, sonca, vode in lesa. Za vse nas. Geely Atlas Pro 3000 evri popusta. Odpeljite za 29.990 evrov. Se tudi vi soočate s krhkimi lasmi, ki izgubljajo volumen? Zato so pri Dr. Böhm razvili tablete za kožo, lase in nohte. Vsebujejo visokokakovostna mikrohranila, ki delujejo od znotraj in tako poskrbijo za močne in polne lase, ter tudi čvrste nohte. Dr. Böhm. Tablete za kožo, lase in nohte. Najboljši Kia nakup. Najboljši Kia popusti do 11.000 evrov. Kia. Največ avta za vaš denar. Po pisanko se splača v tuš. Od četrtka do sobote ne zamudite kar 30% popusta na vse igrače. Zato grem v tuš. Ponudite svoj prevoz na shareplanica.si in v planico odpelite nekoga, ki bi sicer ostal doma. Ustvariti doživetje za vse neprecenljivo. Praznična peka je pred vrati. Od ponedeljka. Posip za sladice 2,99 € in sladkorna dekoracija Bellbake 1,89 €. Navdihujoči velikonočni trenutki. Lidl, uradni partner pomladne sezone.